Pozdravljeni, sem Dani Lenošek. Rad bi povedal nekaj glede prodaje izdelkov na Amazonu. Sam sem se začel ukvarjati s prodajo izdelkov oziroma z zanimanjem prodaje izdelkov na Amazonu približno nekje avgusta lansko leto 2020. Ker sem na spletu zasledil glas Žana Nekrepa, kateri ponuja prodajo priročnika Postanite uspešen Amazon prodajalec iz Slovenije, sem se odločil tudi, da pogledam njegov brezplačen webinar. Ta webinar me je tako pritegnil, da sem tudi kasneje opravil nakup tega učbenika. Ta učbenik res toplo priporočam, ker v njem noter so vsi opisani koraki od začetka, torej od A do Ž, vse kako postaviti celoten posel na Amazonu. Prav tako pa vam Žan kot nagrado ponuja vse stike svojih poslovnih partnerjev, kateri vam pomagajo kasneje poiskati pravi izdelek, tako kot so meni, in katerega smo tudi uspešno lansirali za prodajo. Torej, danes že uspešno prodajam na Amazonu svoj prvi izdelek v ZDA, pa razmišljam že tudi o drugem. O drugem namreč razmišljam zato, ker je res zelo zanimivo. Ste lahko zdraven, od začetka ustvarjanja svojega podjetja spremljate rast, pridobivate izkušnje, saj imate zraven s celotno podporno ekipo, Žana Nekrepa, kateri vam svetujejo, kateri vam poišče izdelek namesto vas, kateri ne vem, poišče za vas inšpektorje na Kitajskem, vse pač res celoten posel vam vzpostavijo oni. Tako da ne glede na to, ali ste začetnik, ali ste že izkušen podjetnik, ta učbenik vam bo vedno prišel prav, ker brez tega učbenika tudi sam ne bi mogel vzpostaviti prodaje izdelka na Amazonu. Ker pač enostavno rabiš ljudi, rabiš podporo, rabiš določene kontakte in vse to vam Žan Nekrep s prodajo tega učbenika omogoča. Tako da to bi res priporočal vsem, kateri želijo prodajati izdelke na Amazonu, da opravijo tale nakup, vsaj vreden vsakega evra, ki ga boste dali za njega. Prav tako pa še tudi dobite doživljenjsko pomoč Žana Nekrepa, kateri je res v vsakem trenutku pripravljen pomagati. To je to. Obenem bi se še rad zahvalil tebi, Žan, res za vso tvojo podporo, dosedanje izkušnje, ki so neprecenljive, vredne veliko več od nakupa samo tega učbenika in pa upam tudi na sodelovanje še v prihodnje, prav tako upam, da bom vsaj tako uspešen kot si ti. Obenem pa vsem zaželel srečno in uspešno novo leto 2021, ki prihaja, ter obilo osebnih in poslovnih uspehov. Hvala lepa.